Galerija likovnih samorastnikov Trebnje je leta 2007 v dar prejela donacijo 96 del, ki jih je v imenu Slavke Špringer in njenega sina Slavka podaril Janez Bernik. Dela iz donacije Špringer-Bernik so odsev trebanskega dogajanja iz druge polovice 60-ih let 20. stoletja. Zbirka je nastajala ob mednarodnem taboru likovnih samorastnikov, na razstavi pa je tokrat na ogled 29 del. Bernik se je za donacijo odločil. Prvič zato, ker je bila želja gospe Špringerja, ki je bila glavna zbirateljica te slike, da se slike vrnejo v galerijo. In potem sva tudi midva za Špringerjem, ki sva to hranila, to dediščino in jo še dopolnevala, sva tudi prišla do zaključka, da je ta pač najlepša in najboljša stvar. Hotla sva, da slike in ostale likovna dela iz naše zbirke vidi čim več ljudi. Slavka Špringer je bila v Trebnjem znana gostilničarka. Gostilna je stala ob glavni cesti skozi kraj, po izročilu pa je imela stoletno tradicijo. Gre za nedvomno povezanost med gospod Slavko Špringer, ki je bila članica organizacijskega odbora tabora, tesna sodelovka, godilne sile tabora Janeza Gartnerja in verjetno je na ta način spoznala udeležence taborov, prepoznala njihovo kvaliteto, dela odkupila in ustvarila to obsežno zbirko. Seveda sta jo pa dopolnjevala potem njen sin dr. Slavko Špringer in Janez Bernik. Dela se vračajo tja, kjer so nastala, poudarja Bernik. Ko tole gledam, sem mečkan, bi rekel, žalosten, ker sem desetletja gledal te slike skoraj vsak dan, da li bom pa samo občasno prišel pogledat. Ampak sem vesel, da sem pač to željo vseh nas treh uresničil. Z razstavljenimi deli so želeli prikazati mednarodno barvitost tabora. Ker se moramo zavedati, da ta zbirka je nastajala ob mednarodnih taborih likovnih samorastnikov in tako tudi odseva vabljene umetnike na tabor in celotno dogajanje v Trebnjem od leta 1968 pa v bistvu do sedaj. Tega podatka, ali so nastala na taboru, ali so jih umetniki prinesli s sabo, nimamo. Vsekakor pa lahko rečem, da v veliki večini, torej z izjemo enega umetnika, se ustvarjalci nahajajo tudi v zbirki Galerije likovnih samorastnikov Trebnje, torej so bili gostje tabora. Razstavo je odprla Bernikova prijateljica Jožica Miklič. In inženjer Bernik je dolga leta zbiral in deloval na področju kulture tako v Novem mestu kot po svetu. Se je tudi vključeval v kulturne prireditve Ljubljane, koncerte so skupaj obiskovala in druge podobne prireditve. Donacija umetniških del je izjemno dragocena za Trebansko galerijo. In prispeva k nekemu širšemu pogledu, prispeva k podpori tiste galerije in pomeni tudi to, da galerija upam dobro dela in da je prepoznavna v okolju. Za moje razmišljanje je to zelo, bi rekla, precenljiva odločitev. Lahko bi bilo tudi drugače, vendar je plemenito deloval. Poklonil je Trebnjemu to, kar Trebnjemu tudi pripada. Velike vrednosti, tako umetniške kot materialne. Tradicija tabora likovnih samorastnikov traja že 51 let, kar je svoj vrsten dosežek. Želeli bi, da se to malo hitreje razvije kot se. To ni zdaj samo lokalnega pomena, želeli bi, da to postane državni pomen, da postanejo Trebnje center umetnosti samorastnikov, da je prepoznavno to in kot turistična destinacija, kot posebnost in da pač dobi pravo mesto v slovenskem prostoru, predvsem kot priznana umetniška kategorija. Za glasbeni vložek na odprtju razstave del, ki bodo na ogled do 24. junija, so poskrbeli v glasbeni šoli Trebnje.